V petek 17. februarja je ob 18. uri v dvorcu Trebnik potekalo odprtje razstave likovnega društva Mengeš v organizaciji Društva likovnikov in fotografov Konice. Razstava likovnih del avtorjev iz likovnega društva Mengeš bo na ogled do 24. marca v delovnem času dvorca Trebnik med 8. in 15. uro med delovnimi dnevi, ob sobotah in nedeljah je zaprto. Ob otvoritvi razstave iz likovnega društva Mengeš je potekalo še srečanje bivših vrtičkarjev z gospo Leonido Goropevšek Kočar. Spremljajoči kulturni program pa so pripravili otroci vrtca Slovenske Konice. Likovnega društva iz Mengša. Bilo mi je veselje obešati likovna dela. Morda samo opravičilo, če nisem upoštevala vseh napotkov profesorja dr. Muhoviča v svojih predavanjih, kako obesiti in ovrednotiti likovno delo, nas je poučil o kriterijih, ki bi jih morali upoštevati. Zidni opaži dvorca so zaščiteni in so kulturna dediščina. Žal pa, ali pa meni v dobro, lesenim črvičkom niso popolnoma prepovedali vrtanja v les. Dovolili so mi, da sem zabila kakšen žebelj v že njihove izvrtane luknjice. Morda tako, kakšna razdalja med slikami ni popolnoma enaka ali pa višina ni povsem v ugodni legi, vendar naj kot celota deluje zelo, zelo lepo in pa prijazno z svojimi čudovitimi likovnimi deli, ki pa trenutno sovpadajo z vremenom zunaj, se pravi zimi. Predsednica Leonida, dovolim, da predstaviš svoje likovno društvo in pa nadaljujemo z nocojšnjim programom. Gospodje in gospodje, dragi prijatelji, spoštovani gospod župan, če je zima v ličnem delu Slovenije že pokazala svoje pravo podobo, smo danes tukaj v slovenskih Konicah v prijetnem ambientu dvorca Trebnik, ali kot smo jo v časih mojega društva imenovali kar Greščina, članek likovnega društva Mengeš prav za vas pripravili likovno razstavo, ki jo lahko preprosto imenujemo zima. In zima je lahko tako čarobna, skrivnostna, lepa. Dovolite mi, da malce obudim spomin na otroštvo in mladost, ki sem jo preživljala v teh lepih pokrajini med griči, porasnimi strto in prisrčnimi ter odkritimi ljudmi. Spomin mi seže na čas, ko sem obiskovala vrtec. To je bilo že pred 40 leti. Joj, kako čas beži. In takrat je bil v teh prostorih vrtec. Razložim. V Konicah sta bila dva vrtca. Imenovali smo jo spodnji vrtec, ki je bil v bloku na Liptovski ulici, in zgornji tu na stropu Riše. Sama sem sicer obiskovala vrtec na Liptovski in še danes je meni živ spomin, ko smo otroci z spodnjega vrtca prišli na obisk prav v te prostore, pričakati dedka Mraza. Naši majhni obrazki in radovedne oči so strmele skozi okno in radovedno pozvali polna pričakovanja, da bi prišel. In res se je po zasneženem hribu tu za nami, ki se z njim pripeljal on. Bil je tako resničen, da smo vsi verjeli vanj.
To je najlepša pravljica, kar se spomnimo za prejšnjo. In na spomin na te čase se gospe Hedi Vidmar Šalamon, predsednici društva likovnikov in fotografov Slovenske Konjice, porodila zamisel, da pripravimo likovno izstavo, ki bo obarvana malce drugače, kot je to navadi. Malce bomo nabavili, malce otroško razposajeni in po naključju imeli, in za po zaključku imeli malce, ki smo jih imeli takrat v tem času. To je pašteto, ki smo imela takrat zelo rada. Popustimo spomine za trenutek in se povrnimo v današnji čas. Želela bi vam predstaviti likovno društvo Mengeš, katerega vodim že četrto leto. V preteklem letu je likovno društvo Mengeš obeležila 15. letnico svojega delovanja, ki nam je dalo dober pogled in uspešno preteklo delo naših članov ob stalni podporu občine Mengeš ter sponzorjev. Seveda pa društvo ne more resnično živeti brez delovanja podpore vseh članov društva. Še posebej pa smo veseli pohval, spodbudnih besed in nasvetov vseh, ki so v preteklosti aktivno sodelovali v društvu, da pomagali zgraditi in oblikovati. Vsi skupaj smo v obdobju 15 let uspeli zgraditi in oblikovali življenjsko in delovno skupino, ki se reče likovno društvo Mengeš. Vsak posamezni ali skupinski uspeh nam daje dodatno moč in energijo, da nadgrajujemo že osvojeno znanje o likovnih zakonitosti. S svojimi deli smo tako prepoznavni v ožji in širši okolici. Ni nam nerodno se pohvaliti in reči, da smo postali veliki, prepoznavni in uspešni. Za slovenski kulturni in ustvarjalni prostor to ne dvomno drži. To se odraža v pridobljenih priznanjih doma in v tujini. Lahko smo ponosni na prehojeno pot, na naš kolektiv in na vsakega posameznika. Samo pravim, skupaj moramo veliko in še več. Torej ponosna sem, da lahko v tem obdobju vodim skupino podobno mislečih ljudi, katere druži ljubezen do ustvarjanja in umetnosti. Za naš razvoj je pomembno članstvo v Zvezi likovnih društev Slovenije, ki nam omogoča, da se s svojimi deli v zvrsteh risba, grafika, realistično slikarstvo, abstraktno slikarstvo, kiparstvo in fotografijo sodelujemo na skupnih vseslovenskih razstavah. Prav na osnovi strokovnega izbora del za te razstave in razstave lažje sprosujemo, primerjamo našo uspešnost z drugimi društvi. Naša vera s teh tekmovanjem obleta, se smo lastniki mnogih priznanih certifikatov kakovosti, kot tudi že lastniki 7 zlatih poletk za različne likovne zvrsti. Člani likovnega društva Mengeš sodelujemo tudi na različnih natečajih, s tem porom doma in tujini, ker smo prav tako dosegli tudi uspehe. Delovanje društva je zapoznavno tudi v mnogih humanitarnih donacijami v obliki podarjenih slik ali s kopičkom od prodaje. In še nekaj statistike. Tu v tem prostoru se danes predstavlja 16 članov z 20 likovnimi deli. Na današnji razstavi pa nas je prisotno 9 članov, vključno z mano. Radi sprejemamo tudi uspehe drugih društev, ki imajo poskus za likovno umetnost. Med seboj spodbujanje nas povezuje v prijateljstva, kakršno je se zgalo tudi z društvom likovnikov in fotografov Slovenske Konjice. In gospe in gospodje, dragi prijatelji, gospod župan, preden končam, bi se rada iz srca zahvalila vsem, ki imajo zasluge za to likovno razstavo v tem prostoru. Dvorcu Trebnik za razstavni prostor, občini Mengeš ter Zvezi kulturnih društv Mengeš, občine Mengeš za finančno pomoč, otrokom in njihovim vzgojiteljicam iz vrtca Slovenske Konjice, odpete otroške pesmi, predvsem pa se zahvaljujem poleg občini Slovenske Konjice in članom društva likovnikov in fotografov Slovenske Konjice, gospe Hedi Vidmar Šalamon, za vse, kar je naredila za nas in za mene osebno. Znak hvaležnosti in spomin na današnji dan srečanje bi želela v imenu likovnega društva Mengeš pokojniki grafikov našega člana, gospoda Handija Bekriča, žal ga danes ni z nami. Zdaj pa čakam, da pride ta grafika.
zahvaljujem, da dovolim, da dokončaš. Ja, pa še, kar je danes prisotno tudi gospod Župan, še njemu eno skromno obzorico iz naših rok. Ko sem predlagala, da skido večiva, da je razstava odprta, da vas vljudno vabimo na ogled.